Tokratni štrleči študent je Filip Mlinšek, ki je na 27. zimski univerzijadi osvojil bron v smučarskem slalomu. Torej, Filip, za tabo je že četrta univerzijada, vse skupaj si dosegel 2 brona in 1 srebro. Kaj od tega ti je največ pomenilo, pa mogoče kako si se počutil od letošnjem bronu? Ja, res je, veteran. Četrta univerzijada, to je že kar veliko, v bistvu, ko se šteje 4×2, 8 let. 2 brona, 1 srebro, 0 zlata. Največ mi je pomenila, bom rekel, da tisto srebro je bilo zelo veliko vredno, ker je bilo nepričakovano, ker sem bil zelenc v bistvu, ker so bili toliko boljši tekmovalci zraven. Zdaj na tej zadnji univerzijadi sem bil pa dejansko favorit oziroma sem bil v ožjem krogu, sem bil, ne vem, imel sem 4., 5. pike, kar je pomenilo, da sem v ožjem, krogu in da se lahko potegujem. Tako da tega sem bil tudi zelo vesel, ampak če bi mogel vrednotiti, je bilo tisto srebro malo več vredno. No. Ja, pričakovano. Vseh tekmovalcev je bilo 96, od tega tudi 5 Slovencev, če se ne motim. Kakšna je bila konkurenca, velika? Ja, zdaj, tele številke, 96, to nisem vedel, ampak nas je bilo 5 dol, ja. Pač mi smo kolegi, se skozi poznamo tudi iz reprezentance ven, oziroma po tekma skozi sodelujemo. Glede na konkurenco pa so bili fantje iz evropskega pokala, kjer se poznamo že iz prejšnjih tekm oziroma čez celotno sezono tekmujemo med sabo. Vedel sem približno, kdo pride, vedel sem, da bojo Francozi močni, da bojo Švicari močni, da bomo Slovenci močni, tega nisem vedel, sem pa upal. Konkurenca velika, definitivno. Ja. Kaj si se mogoče kaj posebej pripravila za univerzijado, kakaj posebne treninge ali pač tako vedno? Ja, v bistvu, tako bom rekel, da nekako fokus letošnje sezone je bil predvsem usmeriti to formo na ta februar oziroma na to univerzijado. Nekako je ratalo, no, ampak neke posebne pripravljenosti pa nisem posvečal zdaj ravno tej tekmi. Sem dal tist dodaten procent maksimuma zraven v to tekmo, ker sem vedel, da je ena in je treba dati vse ali pa nič. To, no. Kje pa sploh treniraš? Pa mogoče, če nakratko poveš, kako potekajo treningi, kolikokrat na teden, mogoče večkrat na dan? Aha, ja. To je smučanje, to je šport v naravi, to zdaj ni nekega urnika, da bi bilo, prilagajamo se vremenu, kjer so pogoji kakovostni, kjer se da dober trening dobiti. Trenira se načeloma skozi celotno sezono, ne? Skozi celotno sezono je nek program, zdaj poleti so kondicijske priprave, ledeniki. Ko pa pade v nižina sneg, se pa pridemo sem oziroma na ta niže ležeča smučišča in tu iščemo najkvalitetnejše pogoje. Tada treningi recimo na celotno koledarsko leto naredimo okoli recimo 220 dni recimo, ne? Tak se temu reče, ampak trenira se pa dejansko vsak dan si v nekem movingu, vsak dan delaš razne vaje, greš v telovadnico, greš v fitness, narediš to ono, stretching, tako da skozi se dogaja. Se odeležuješ tudi kakih drugih tekem? Svetovni pokal, kot si prej imela? Ja, svetovni pokal mi zaenkrat še ni uspelo izborbati placa, drugače pa evropski pokali, pa te razne mednarodne FIS tekmovanja, ki so tudi zelo močna oziroma ja. Torej, ob vseh teh treningih študiraš tudi na fakulteti za strojništvo v Mariboru. Kako ti uspel sklajevati čas študij, treningi, potovanja, tekme? Ja, težko je. Pač neka krata, no, ampak predvsem tisti čas po sezoni, recimo, to je nekje po aprilu, maj, juni, juli, bolj poletje, ja, poletni meseci so tisti moji študentski dnevi oziroma namenjeni študijo. Sicer tudi med zimo rad, mislim, rade volje, ko je čas,
primem knjigo, vzamem računalnik, skripto, prečekiram zadeve. Ampak največ znanja akceptiram predvsem v poletnih mesecih. Tako da takrat se tudi največ izpito pri men zgodi oziroma se jih udeležim. Kolokvi, pač, če sem doma oziroma če mi je termin ustrezen, se ga udeležim, če pa ne, pa pač nihče se tebi ne prilagaja, ne, pač žal tak je, jaz se moram vsemu in ja, šlo je, no, za enkrat, tak da, upamo, da še dalje tudi, sem sicer na drugi stopni magisterija bolonskega sistema še dalje, diplomiral sem 2 leti nazaj, zdaj pa upam, da bo še ta magisterij stekel, no. Torej, iz lastnih izkušenj tudi vem, da če pač resno treniraš, ni kaj dosti prostega časa. Kako je to pri tebi? Imaš čas za družino, prijatelje? Ja, res je. Pač prostega časa se ne najde veliko. Jaz, kolikor ga imam, ga probam usmeriti predvsem, da sem z družino, da sem z punco, s prijatelji, kolikor se le da. Pač probamo nekako koristno združiti, mogoče s kakim športom, da se preko športa podružimo ali pa kaj. Ampak nekaj za zabavo pa tega pa res ni, no. Teda. Dobro, hvala. Prosim, hvala vam.